Počitnice za šolarje vzhodne Slovenije se iztekajo, za marsikaterega otroka iz Maribora so bile prav zaradi Zveze prijateljev mladine bistveno pestrejše, kot bi bile, če bi ostali doma in ves dan gledali televizijo. Dejavni so bili tudi Zoja, Vita in Martin, ki so se mi pridružili v studiju. Dobro jutro želim. Dobro jutro. Dobro jutro pa tudi Tadej Dobaj iz Zveze prijateljev mladine. Bravo. Zoja, Vita, Martin, kakšen je bil ta teden, ko ni bilo treba iti v šolo, se učiti? Zabaven. Super je bilo. Super je bilo. Kaj ste počeli? Izdelovali smo maske, v bistvu kostume smo si naredili za pust, pa zabavali smo se. Pa plešuhe smo si izdelovali, pa na različne dejavnosti smo hodili. Kaj pa ti, Zoja? Kaj si pa ti delala, razen maske, ki jo imaš v roki? Jaz sem še pa delala smešne klobuke, pa kakve beneške maske. Pa kaj mislite, ne? Zakaj niste ostali doma, gledali televizije, igrali računalniških igric, ne vem, bili kjerkoli druge, samo da se ni treba učiti? No, tukaj se tudi ni bilo, ampak. Ja, zato ker so računalniške igrice, lahko vsak dan igraš na Zvezo prijateljev planine, pa ne moreš iti vsak dan. Pa tam so tudi prijatelji na računalniku, pa jih ni. To je dober odgovor, Tadeja. Ponavadi to jih naučite, preden pridejo, da tako odgovorijo. Ne, moram biti to popraviti, pravzaprav, ker naše dejavnosti ne potekajo samo med počitnicami. Res je, da jih je takrat največ in da je veliko aktivnosti. Drugače pa je naša hiša vsak dan popoldne odprta, tudi takrat, ko je pouk. Tako da Vita, Martin, Zoja, lahko pridete tudi v času šole popoldne, ko ste se že vse naučili, ko je za šolo vse pripravljeno, za naslednji dan so delavnice med 15 in 19 ur vsak dan od ponedeljka do petka odprte. Zoja, Vita, Martin, zakaj ste šli izdelovati nekaj? Jo, sem šla zato, ker rada izdelujem, pa se mi je zdelo fajn, da ne bi bila cel čas doma. Kaj si pa naredila? Kaj je to za ena maska? Kar pokaži proti kameru. Jaz sem naredila japonsko masko, mogoče neki sumo borec, človek neki kitajski. Ja, ja. Se vseeno, maska je, ne? Kako si jo naredila? Naredila sem jo tako, da sem najprej naredila model iz gline, potem sem 7-6 plasti prekaširala, potem pa še tako papir barven prek. In kje boš to uporabila? To bom uporabila na kakih povorkah pustnih. Pa doma boš imela, ne? Se boš dala lepo na steno kot spomin. Pa verjetno ni edina maska, ki si jo naredila, ali? Ne, ni. Ne, še veliko teh je bilo kitajsko-japonskih, ne? Vita, zajček, ne? Zakaj pa ta lepa žival? Ja, zato, ker so po naravi v bistvu puhasti, pa lepi so, pa včeč so mi. Kaj so pa ostali izdelovali? Tu vidimo, ne, seveda, tega kitajko-japonko, pa potem je beneška maska, ne, ti žival, pa kaj so še izdelovali? Ja, izdelovali so lahko klobuke, različne zapesnice, Take iz gline, maske. Pa verižice, verjetno tudi kakšne, ne? Martin, beneška maska, verjetno si že bil tam, ne? Nisi še bil. Pa si želim iti. Ja? Kaj si slišal o Benetkah? Ja, o Benetkah sem dosti že slišal, tudi o tistih, da imajo dosti poplav tam. Ja. Pa tja si želim iti, ker mi mama vedno govori, da je tam lepo. Ampak še preden pa šel v Benetke, ne, boš šel na pustno povorko, pa s plešuhom se boš peljal, ne? Ja. To si ti osebno naredil, ne? Ja. A res? Ja. Daj povej, kako se to naredi, jaz bi imel kaj takega. Ja, rabiš staro smučko, pa nekaj lesa, potem si posebej izdelaš sedež, potem tiste noge, ki povezujejo smučko in sedež. In se lahko pelješ, ne? Krmilo še rabiš, pa držalo,
drži skupaj te dve noge. Pa trdno rit, ne, da te potem ne boli. Kje se boš vozil? Po Pohorju. Po Pohorju. Že danes, pa potem v sredo tudi, ne? Ja. Še prej pa bodo vsi otroci šli na pustno povorko, ki bo v torek, kje? Ja, na trgu Levna Štukla, zdaj zadnje leta, prirejamo pustno prireditev, dopoldne ob 10:00 za otroke, za skupinske in posamezne maske, popoldne pa za vse otroke in odrasle od 16. ure dalje. Naš namen je predvsem to, kaj smo zdaj na delavnicah pokazali, da si družine, otroci, starejši, babice, dedki maske izdelajo sami, ker resne pustne žirije bodo ocenjevale prav to izvirnost, koliko dela je bilo vloženega, domišljijo, mogoče tudi provokativnost. Skratka, to bodo podrobno gled vzele komisije in izbrale najboljše nagrade. Maske, potem bodo pa podeljene nagrade. Kakšne so nagrade? Za dopoldne za skupinsko masko bo prva nagrada predstava v Lutkovnem gledališču, popoldne za posamezno masko 11-dnevno letovanje v Poreču, med poletnimi počitnicami za družino 3-dnevni prvomajski paket, za skupinsko pa degustacija v hiši Stare Trte. Smo pa pritegnili še kar okoli 30 podjetij, organizacij, ki so prispevale manjše nagrade. Za smeh bo pa poskrbel Vinko Šimek. Ja, ne, in dobra glasba. Tudi kakšen štos. Samo za konec, čisto malo nam je ostalo, med tem, oziroma ta teden na Pohorju, potekal tudi prvi tabor za nadarjene otroke. Čisto na kratko, o tem še, zakaj gre. To je poseben projekt, kjer podpiramo mlade nadarjene, ki pa so iz socialno šibkih družin, kjer si starši ne morejo privoščiti, da bi jim dodatno izobraževanje omogočili. Tokrat je bil tabor namenjen logiki in kreativnemu pisanju. Še pa načrtujemo take tabore. In to je pomembno in to je vloga tudi Zveze prijateljev mladine. Hvala vsem štirim za obisk v studio, pa lepo povorko želim.